Gledate Gorenjska poročila na GIP TV. Spoštovane novinarke in novinari, predstavnice in predstavniki uredništev, dobro dan in dobrodošli na novinarski konferenci Ministrstva za solidarno prihodnost, na kateri bo minister za solidarno prihodnost Simon Maljevac predstavil dosežke ministrstva in rezultate dela ministrstva v svojem prvem letu dela, pa tudi nekaj načrtov za naprej. Minister bo seveda po prvem delu na voljo za dodatna vprašanja in pojasnila iz katerega koli področja, ki ga ministrstvo pokriva. Za podrobne informacije pa vas povabim tudi, da se obrnete na spletno stran Ministrstva za solidarno prihodnost, kjer bomo objavili tudi podrobno analizo dela ministrstva v preteklem letu. Kot rečeno, predstavitev ministra, potem prostor za vprašanja tako novinarkam in novinarjem, ki ste z nami tukaj v medijskem središču in tistim, ki ste z nami preko video povezave. Minister Simon Maljevac, izvolim. Dobar dan tudi v mojem imenu. 24. januarja lansko leto sem zaprisegel kot minister za solidarno prihodnost, torej eno leto delovanja ministrstva je mimo. Vsi vemo, da smo 9 mesecev čakali zaradi referendumom, da smo z delom lahko začeli. V spredju našega dela so pa tiste teme, ki so bile v zadnjih 20 letih v naši državi zanemarjene, o katerih smo se premalo pogovarjali in se jim tudi premalo posvečali. Zadnje leto kot minister ocenjujem kot uspešno, plodno in proaktivno. Če opišem predvsem na kratko in najbolj pomembno, vzpostavili smo sistem dolgotrajne oskrbe in zagnali prenovljen sistem gradnje javnih stanovanj. Torej dve izmed velikih tem, ki smo jih potisnili v nadaljni potek. Če najprej na kratko predstavim področje dolgotrajne oskrbe, uvedli smo prvo celostno ureditev tega področja, skupaj tudi s financiranjem, vemo, da je to eden izmed osnovnih gradnikov, ki omogoča, da se bo dolgotrajna lahko oskrba izvajala tudi na terenu. Sam zakon smo oblikovali skupaj s posvetovalnim telesom, v katerem je sodelovalo preko 60 članov iz strokovnih in ostalih združenj. Imeli smo preko 10 sej, debate so bile vedno zanimive, inkluzivne, na trenutke tudi napete. En pomemben podatek, to posvetovalno telo deluje še naprej. Sami veste, da sem ob sprejemu zakona jasno povedal, da je dolgotrajna oskrba tisti sistem, ki mora živeti in je nujno, da o njem konstantno diskutiramo. Osnovna točka, ki smo jo hoteli nasloviti in smo jo samim zakonom, je, da smo v središče zakona postavili posameznika oziroma posameznico. Torej, izhajali smo iz situacije vsakega posebej in kaj je tisto, kar lahko naredimo kot država, da mu omogočimo, da čim dlje ostane v okolju, v katerem želi in da je čim dlje samostojen. Zakon, kot veste, se je začel izvajati s 1.1. leta 2024. V določenem obsegu so začele delovati že enotne vstopne točke, tako da od 1. decembra leta 2023, torej zdaj približno 2 meseca, je prvih 18 zaposlenih, ki delajo na centrih za socialno delo, primarno za oskrbovalca družinskega člana. To je prva pravica, ki je stopila v veljavo. Naslednje pravice pa sledijo prihodnje leto. 1.7. pravica do dolgotrajne oskrbe na domu. To ne smemo izenačiti s pomočjo na domu, to je drugačna storitev, širša. Z njo predvsem želimo zagotoviti, da oseba dobi isto storitev, ki jo trenutno dobi v institucionalnem varstvu tudi na domu. Torej z fizioterapijo, delovno terapijo in predvsem gre v smeri ohranjanja samostojnosti. 1.12.2025 pa prihaja tudi pravica do dolgotrajne oskrbe v instituciji in pravica do denarnega prejemka.
Mogoče to en pripis pomemben. Vemo, da je bilo v lanskem letu zelo veliko diskusij tudi glede e-oskrbe. Sam vidim kot eno zelo pomembno storitev. To uvaja sam zakon. Smo pa v vmesnem obdobju podprli tudi projekt, tako da se e-oskrba izvaja že ta trenutek in se bo izvajala tudi po uveljavitvi samega zakona. Še ena dobra novica je ta, da smo v zadnjem letu uspeli naš zakon predstaviti tudi v Evropi partnerjem, ostalim državam, Evropski komisiji. Lahko povem, da je bil zelo dobro sprejet, predvsem tudi zaradi področja, ker je eden izmed zakonov, ki ima urejeno financiranje in to je tisto, kar omogoča, da se bo v polnosti tudi izvajal. Še ena izmed tem na področju dolgotrajne oskrbe in skrbi za starejših, o katerih je bilo zelo veliko teme pogovorov in tem, je pomankanje kadrov. Tu se moramo zavedati, da to ni nek fenomen, ki je specifičen za Slovenijo, ampak se s to težavo srečujemo vsi v Evropi. Govoril sem tudi kar nekaj ministri, izmenjavali smo mnenja, kateri so tisti ukrepi, ki so dobri, smiselni. Na ministrstvu smo oblikovali interventni ukrep, ki je ena osnova. Oblikovali smo ga skupaj s skupnostjo zavodov in temelji predvsem na izobraževanjih, na lažjih prekvalifikacijah, prehodi med sorodnimi poklici, zaposlovanju tujcev in štipendiranju. Istočasno pa bi vseeno rad poudaril, da se zavedamo, da so osnove plače. Vemo, da trenutno potekajo plačna pogajanja in verjamem, da bodo tisti, ki delajo v sistemu socialnega varstva z samo reformo plačnega sistema, prijeli tudi ustrezno plačilo za svoje delo in to kot minister tudi jasno zastopam. Če grem zdaj še na drugo večje področje, to je stanovanjska politika. Tu smo od prvega dneva sledili smernici, da dom je pravica, ni luksus, ne sme biti naložba, ampak je pravica čisto vsakega izmed nas. Vemo, da nažalost so stanovanja na trgu postala nedostopna dobrina in zato je bilo ukrepanje nujno. 30 let je bila to obrobna tema, kateri smo se malo pogovarjali. Ko sem prevzel ministrstvo, je na tem področju delalo zgolj 5 javnih uslužbencev brez neke jasne vizije in usmeritve. In kaj smo naredili na področju stanovanjske politike? Prvi korak, ki sem ga hotel narediti, je res narediti neko sondažo terena, tako da smo obiskali čisto vse stanovanske organizacije na lokalnem nivoju, se podrobno seznanili s stanjem in na podlagi tega potem tisto, kar smo imeli že prej začrtano, dopolnili. Imamo plan dela v 2 fazah. Prvemu delu rečemo tako imenovana projektna faza, to je do leta 26, ker je naš cilj izgradnja in začeti gradnjo 5000 stanovanj, torej do konca mandata. Pri tem smo že uspešni, bom kasneje tudi bolj podrobno postavil. Drugi del je pa ta sistemski del, od leta 26 pa želimo vzpostaviti sistem, ki bo omogočal gradnjo med 2000 in 3000 javnih najemniških stanovanj letno. Torej, v tem letu smo stanovanjski sklad Republike Slovenije dokapitalizirali s 25,5 milijona evrov. S tem smo zagotovili ugodnejšo najemnino pri projektu Dolgi most v Ljubljani, to je 40 stanovanj, in pa tudi v Podbrezniku v Novem mestu, to so 103 stanovanja. Z omenjenimi sredstvi smo omogočili tudi nadaljni razvoj projektov, kot so Partizan Jesenice, ob Savi Kranj, kjer je predvidenih 265 stanovanj, potem Podutik Glince 1 in 2 v Ljubljani, Lukovica 1, Lendava 1, Novo Pobrežje Maribor. Torej, po letu dni ministrstva lahko rečem z veseljem, da je v gradnji že ali so bila zgrajena ali pa v gradnji že 2000 stanovanj. Torej smo čisto povsem
v skladu z načrtom in verjamem, da bomo zastavljen cilj 5000 stanovanj tudi dosegli. Z nadaljnim zagotavljanjem sredstev za stanovanjsko gradnjo bomo nadaljevali tudi v letošnjem letu in sicer z dokapitalizacijo v vrednosti vsaj 25,5 milijona evrov, to že v prihodnjih dveh mesecih. Lahko pa povem, da smo tudi v okviru evropskih sredstev v okviru NOO-ja potrdili splačilo v letu 2023 12 projektom, torej tu je bilo zagotovljenih še dodatnih 16 milijonov evrov za gradnjo stanovanj in zagotovljenih 324 stanovanj. V letošnjem letu pa se bo zaključilo še 19 projektov v višini 41 milijonov evrov, kar pomeni še 698 novih javnih najemnih stanovanj. Torej, projekt poteka v skladu z načrti.